Pripravili smo razstavo ročno delk Škarjice in sicer to je ročno delska sekcija, ki deluje v Kudu Svoboda Bistrica ob Dravi. V tem trenutku se lahko pogleda 32. razstavo že, to se pravi, da imamo že kar dolgo tradicijo. Naša razstava, ki smo jo pripravili ročno delke, je pa bolj obsežna oziroma dela so obsežnejša in smo v tem trenutku razstavili tudi slike. K sodelovanju smo povabili likovno sekcijo Pisana paleta, ki prav tako deluje pod Kut Svoboda in pa v predverju se vidijo lutke, to so ročno narejene lutke, ki jih je ustvarila tudi članica Kuda našega in so narejene v namenu lutkovnega gledališča, ki trenutno tudi deluje pod Kut Svoboda. V našem društvu deluje kar veliko sekcij. Glavni namen teh naših sekcij je to, da se pravzaprav družimo in da se družimo v takih oblikah, ki je pač nam v veselje. Torej, zdaj vidimo tukaj seveda samo ročno delske spretnosti, likovne spretnosti, imamo pa v Kudo tudi glasbeno skupino, imamo folklorne skupine, imamo tamburaško skupino. To se pravi, da smo kar obsežni, veliko delamo, veliko se družimo. Imamo pa mogoče en mali problemček, to se pravi nekaj, kar se pri vseh prostovoljnih društvih ponavlja, to se pravi, da smo v bistvu že malo staro društvo. Ne, članstvo se malo stara, mislim pa, da z lutkovno skupino in pa z mlajšo folklorno skupino po moje malo rešujemo tale medgeneracijski problem.